Ko, recimo, meni se zdi, da nekaj gledam te pop pevke, pa v bistvu to glasbeno industrijo, te, ki jo predstavljajo, se mi zdi, da vse tako nekakšen generičen videz, se mi zdi, v bistvu, da vse so tako zelo lepe. Kako se v bistvu tebi zdi, da je res pomemben videz, da ti, ne vem, uspe, kakor pevka ali pa pevec? Veš, kaj se meni zdi iskreno in to me ful veseli. Meni je recimo bil ta preskok iz Slovenije v tujino zelo fascinant tudi z tega vidika, ker se mi je zdelo, da v Sloveniji, ne vem zakaj, ampak tako se mi zdi, da smo malo bolj ozko gledi, veš, da so tako malo popredalčkamo, ne, zdaj pa Ja, če meni se to nastop, zdi. pa moraš imeti oblekco gor, pa petke. Po pa prijem na Švedsko, pa so tam ljudje v teniskah, ne vem, v cerkvi ali pa kjerkoli, v bistvu, ne. In mi je bilo malo čudno na začetku, če malo zdaj ti greš na oder, kaj greš v teniskah na oder, ne. Ampak potem pa sem ugotovila, da pa sej, mislim, zakaj pa ne, če je to nek tvoj stil. Jaz mislim, da je danes najbolj pomembno to, da ti odkriješ, kdo si. Čim se ti dobro počutiš, ker je to edini način, da boš to lahko delal na dolgi rok. In da potem se ti tudi kritika na nek način ne dotakne več toliko, ker ti veš, zakaj to delaš, imaš zelo močno zakaj. Ne? Zdaj mislim, da to je pri mladih dan danes že dosti bolj prisotno, ta način razmišljanja, kot pa je bilo to recimo pri mojih letih, ko sem jaz bila v srednji šoli, osnovni šoli, se mi zdi, da smo vsi malo bolj sledili nekim smernicam. Jaz bi rekla, da niti pod razno, da sploh ni to več vodilo at all. Tako da glasba se mi zdi, da je najbolj pomembna, kaj ti predstavljaš, tvoj personality. In vedno se bo našla niša oziroma vedno se bo našlo občinstvo zate. Sem vztrajati je treba. Tako da ogromno, res ogromno pevk sem videla, ki mogoče se niso, ne vem, upale sploh lotiti teh podvigov, ne, ali pa vzeti to glasbeno kariero resno, ker so si mislile, ah, joj, ne izgledam kot Britney Spears, ali pa ne vem, ne. Thank God you don't, honey. Thank God, it's great. Hvala Bogu. Ker iščem unikatnost in, mislim, iščeš nekaj, kar je posebno, ne. Jaz mislim, da to, kar si mi mislimo, da je najslabše na nas, je naša največja posebnost. In ko začneš to res verjeti in potencirati in biti in si samozavesten, se to tudi čuti in se mi zdi, da šele takrat se začnejo prav stvari odpirati. Ja. Kako vi to doživljate? Mislim, tako med sovrstniki. Ja, mislim, meni se zdi, da je dosti videz pomemben, še vsem tako. Pač, da nekako, mislim, kukor se hočeš prepričati, da ni, pa kukor si rečeš, pač, če si sam se pošeč, pač vedno bojo ljudi, ki te bojo pač kritizirali po videzu, pa vse. Mislim, itak da, ne, ampak se mi zdi, da ne glede na to, kako izgledaš, za nekoga bo to lepo, za nekoga ne, za nekoga bo to preveč, za nekoga premalo, ne. In se mi zdi, da je to vsak sklepa po svoji glavi, ne. But it has nothing to do with you. Tako da res se mi zdi, da več tu ni nobenih pravil, no, kar se tiče, da bi bila to zdaj da bi bil to nek, ne vem, predpogoj za uspeh. Tako, se mi zdi, da mogoče pa gre zaradi tega tukaj, mislim, tudi na videz malo, ker se mi zdi ta glasbena industrija, pol je pa vse povezan s tistimi še filmskimi industrijami, pa pač modelingom, a ne, in pa v bistvu so, ne vem, recimo manekenke, pa jim pa rečejo, ti boš pa še pela, če znaš recimo malo pet. Pa se mi zdi, da mogoče pol iz tega tudi tak, ne vem, pritisk na videz. Absolutno. Seveda, ne, pač mi moramo se vseeno zavedati, da glasbena industrija sploh zunaj je res biznis, je industrija, ne. In ko ti padeš v to kolesje, zelo si moramo razdelati. Mislim, razdelati je treba že zelo na začetku,
kak tip glasbenika si želiš biti. Ne? Hočeš biti zdaj mainstream, pa biti ono, na vseh naslovnicah, pa biti čim bolj prisoten tudi v, ne vem, filmskem svetu, whatever. Ali pa si mogoče malo bolj, ne vem, alter, niširan glasbenik, pa ti mogoče vse to niti ni toliko potrebno, pa še vedno lahko lepo živiš. Ne? Ja, there are always pros and cons. Ne? Zdaj, če si ta mainstream, rabiš vedno večje, kak bi rekla, kolesija okrog tebe. To pomeni, da so ti ljudje odvisni od tebe. Oni morajo preživeti, se pravi, bodo naredili vse, da te čim bolj zmanipulirajo, da boš ti čim boljši jahalni kon, da bo to vse skupaj čim bolj cvetelo. Ne? Kar pa potem se začne dogajati, pa je to, da se zelo hitro izgubiš noter v tem in da začneš postajati zelo ranljiv. Ja, in ne vem, tak se mi zdi, da je dosti teh ljudi postane kot neki liki. Mm. Ne? Mogoče to mislilo, ker se mi zdi veliko ljudi reče, da v bistvu je ta, ne vem kako bi rekla, da je ta glasbena industrija tako v bistvu od znotraj zelo nekako umazana. Pač, ja. Da, It is funny. Ampak odvisno, se ful odvisno. Odvisno je. Kak ti glasbenika si, ja. Kaj? Verjetno je zelo odvisen, pač s katerimi ljudmi delaš. Definitivno, definitivno. Se to začutiš že, mislim, takoj začutiš ne, pri ljudeh, kak vibe si dajo. Sploh tisti, ki ful govorijo, so ponavadi taki, ki se želiš čim bolj izogniti. Mislim, hecno je, ne, zato ker kaj mi doživljamo kot uspeh dan danes? To, da si na vseh naslovnicah, da si na billboardi, da si čim bolj izpostavljen, da imaš čim več sledilcev, da imaš vse to, ne. Ampak se je ravno to, mi to vidimo, to fasado, ne vidimo pa ozadja in kaj to sabo potegne na nek način, ne. In ne vidimo, kaj se zgodi s tem glasbenikom ali pa igralko ali pa igralcem, ne, ki they gotta live up to it. In zgodi se zelo hitro, da pozabimo, da so to tudi ljudje, da to niso neki liki, ki izmišljeni, ne. To so ljudje, ki potem tudi se navadijo te pozornosti ki potem tudi nekak več ne znajo sploh živeti s samimi sabo in rabijo vedno več te potrditve in vedno več tega grušča, ne. In potem se mi zdi, da začnejo, zato je toliko teh nekih posegov po drogah, alkoholu, ekscesih, ker je pa tudi trg vedno bolj nasičen, pa naš attention span se znižuje z vsemi TikToki in se skupaj, ne. Je ta potreba po tej neprestani prisotnosti na vsak način vedno večja. In kaj pa jaz vem, no, če je to ravno dream come true? Ja. Meni se zdi, da taki, ki imajo za cilje v bistvu to recimo, da so, ne vem, na naslovnicah, pa ne vem, tako za ta imidž, se mi zdi, da v bistvu nekako pol ne pridejo dalet, zaradi tega, ker to v bistvu ni dost, da te vleče tukaj. Ja, nevarna je to pot, no, tak bi rekla, da če nimaš nekega globjega zakaj, te tudi potem ovire, ki se ti pojavijo na katerokoli pot bo šel, se bodo pojavljene določene ovire. Ne? In če ti ne delaš glasbe zaradi tega, ker jo imaš rad, pa ker s tem uživaš, potem boš vedno najdu krivce za svoj neuspeh ali pa svojo lastno nesrečo zunaj sebe. In bo vedno ali kriv ta človek, ali pa čas, ali pa industrija, ali pa ne vem kaj. In je to tak, ne vem, it's a dangerous path. Ja, to. V bistvu. Mene pa še zanima v bistvu glede treme, ne, ponavad, mislim, velik nas mladih, ki pač si želimo nastopati, pa imamo tremo, ne. Pa glede na to, da ti si tudi se na Slovenima talent prijavila zelo mlada, pa v bistvu me zanima, če si se tako sama prijavila, pač da si imela to željo, ali te je nekdo drug, pač da si rabila nekaj, malo tega puša, pač da si prišla v ta svet. Pa veš kaj, jaz sem kar sama.
rinila naprej. Ja, mislim, vedela sem, da bi rada to počela v življenju in ne vem, če sem kadarkoli v življenju počela karkoli drugega, kot pela in nastopala in to ure in ure in ure in ure vsak dan po šoli. Vse je tako, kak je, verjetno ni nič kaj drugače pri vama, ne? Tako da ja, nekako sem to videla kot neko priložnost, pa tudi študirati sem si želela iti in vse, jaz sem to zelo naivno si takrat vzela, prav spomnim se, jaz nekaj, mama, veš kaj, jaz rajim za denar, jaz imam za denar zaslužiti, jaz grem na Slovenijo, ima talent, ker grem jo študirati. No, po pa je bilo, kar je bilo, po sem si pa zaslužila, no, po sem se pa druge priložnosti začele pojavljati, pa ful nastopov, tako da je šlo po malo daljši poti. Pol nikoli ni bilo tako enih backup san, tako, če slučajno ne bi ratal na teh šovih, da bi pol kaj drugega, ali je bila še kakšna druga želja poleg petja? Pisala sem se na študij filozofije in angleščine, na katerega nikoli nisem šla, ker se je potem vse to začelo. Ampak ne, nekako vedela sem, no, da bom definitivno v glasbi. Nisem točno vedela, na kak način še. Ampak ja, nekako se je to razvilo. Tako se mi zdi, da ko odkriješ neko svojo strast, ne, pa potem vidiš, ej, mogoče bi pa res tako bilo nekaj iz tega. Moraš dati temu 100% priložnost. Ker tudi, če ne rata, ali pa kar kola, pa mogoče na poti ugotoviš, I don't really like this so much. Vsaj veš. Ne, najhujše se mi zdi, da je to, da ne probamo stvari, ki si jih želimo. Ker, ne vem, tak škoda je, ne iti potem čez življenje, pa se skozi spraševati, joj, kaj bi bilo, če bi, ali pa kak mi je žal, ker takrat tega pa tega nisem naredil, ne. Ja, mogoče te je strah v tistem trenutku, ampak ko priješ enkrat čez ta strah, vidiš, da je to samo v glavi. Da nič se ne zgodi, nič groznega se ne zgodi, ne. In tudi, če se ti kdo posmehuje, tudi, če, ne vem, so ljudje nesramni, ljudje nikoli niso nesramni, če sami ne trpijo v sebi. Tako da, v bistvu, it doesn't even matter. You do you, all the way.